besed dovolj stvari, malo besed se veliko teže. Drugi, peti, nič, devet, tož direkt, današnja tema, halze. Lepo, lepo. Cerkev Sveta Ana v Halozah. Kraj, lokacija, mesto, kjer se zadnjo soboto julija zaprosi za otroke. Cerkev je urejena, leži v bližini cirkulan. In z ozirom na razmere da je vtis snažnosti. Drugi, peti, nič, devet, 17:12, 15 sekund. Halze, območje v Sloveniji, katero je žal podcenjevano.